Dober večer, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Naše mesto je v preteklosti dalo ogromno žensk, pomembnih žensk, ki so pustile pečat svojim delom, svojim ustvarjanjem, svojo pojavo v nekem delčku zgodovine v preteklosti in iz tega ven smo lahko črpali o njihovih življenjih, o takratnem načinu razmišljanja, o umeščanju ženske v takratni čas. Z mano pa je nocoj ženska, imam posebno čast, ki je svoje življenje posvetila raziskovanju ene take ženske, samo ene. A njeno raziskovanje po moje ni še niti na polovici poti. Spoštovana Jerneja Jezernik, dober večer, dobrodošla v ženski areni. Ja, dober večer, seveda vsem gledalcem in seveda gledalkam in seveda najlepša hvala za vabilo v tako posebno oddajo, kot je ženska arena, kamor seveda morda sodim tudi jaz, ampak predvsem naša Celjanka Alma Maksimiljana Karlin. Čast mi je, da sem te lahko povabila in da si pristala, seveda tudi ti, namreč, da je prišlo do tega, da je naša Alma, kljub vsemu, kar je v preteklosti in takrat za svoj čas nenavadnega, velikega, pomembnega storila, je moralo miniti toliko let, da si jo ravno ti vrnila v nek srednjeevropski zemljevid in jo umestila nazaj tja, kamor je mesto. Ja, res, ne. Včasih se že skoraj zgrozim, ko si rečem, poglej, no, zdaj bo pa že res 30 let, odkar sem se začela ukvarjati z raziskovanjem njenega življenja in dela, ampak ne vedno glavno poklicno, ampak z različnimi odnosi, z različnih svojih delovnih pozicij, ampak me pravzaprav res spremlja že od same mladosti, ko sem se pravzaprav začela zavedati sveta okrog sebe in se mi je vedno zdelo, da nekaj manjka, morda še posebej Celju in potem sem pač tudi si, zase odkrila Almo. Si se srečala z Almo, dobesedno na cesti, ob cesti te je pocukala spominska tabla. Pa greva nazaj malce v tvoje življenje. Rojena si v Savinjski dolini, Savinjčanka, kot bi temu rekli, pa vendarle te imamo za Celjanko. Kako je šla ta pot, da si potem postala tudi ti naša Celjanka, če nam o tem malce razložiš? Ja, moja družina, torej Jezernikovi, prihajajo iz Braslovč in morda je bilo zelo zanimivo že v času, ko sem obiskovala osnovno šolo, ne v Braslovčah, ampak zanimivo na Polzeli, da me je v četrtem razredu poučevala moja stara mama Ljudmila, ki je bila tudi sama učiteljica in mislim, da sem takrat od nje nekako podedovala tudi ta pedagoški eros, ta občutek za pedagogiko, za delo v razredu. In morda prek nje sem prišla tudi v stik z nemščino, ker je bila nemščina pač moj prvi tuj jezik, ki sem se ga začela učiti že v osnovni šoli na Polzeli. Potem sem pa seveda nadaljevala šolanje na takrat še Kajuhovi gimnaziji v Celju. Srednja družboslovna generacija, tako, kaj ne? Ja, pravzaprav sva skoraj generacija, ista generacija. Imamo lepe spomine na iste profesorje, sva se pogovarjali malce pred oddajo. Kakšen je tvoj pogled na takratnega našega Kajuha gimnazijo? Jaz sem bila v bistvu zelo rada na Kajuhovi gimnaziji, čeprav moram reči, da se je takrat že čutilo pri posameznih predmetih, da je bilo to še vedno oziroma kljub vsemu usmerjeno izobraževanje. Se mi je zdelo, da so določeni predmeti, s katerimi nekako nisem našla ože povezave, na drugi strani so bili pa predmeti, ki so me recimo zelo zanimali. Recimo slovenščina, nemščina, jeziki sploh. In seveda sem nekaj časa razmišljala, kaj bi potem šla študirati in ko sem se odločila potem za
študij slovenščine in nemščine. Mislim, da je bila Kajuhova gimnazija za to mojo smer pravzaprav kljub vsem tem, recimo, političnim otenkom takratnega časa, tudi za mene kako prava šola. Ja, politični otenki, ampak so nam dali širino. Vsaj spoznali smo se z nekaterimi stvarmi, da smo tudi na ta način lahko ugotovili, kaj je za nas, kaj ni za nas. Neko širino nam je kljub temu dala ta šola. Prehod iz Savinjske doline, iz osnovne šole v malem kraju, v mesto Celje, je bilo hudo? Niti ne. Niti ne. Ni tako veliko mesto Celje, da bi... Ne. Si se vozila, si bila vozač? Ja, ja, z vlakom. Seveda je bilo treba zgodaj vstajati, v vsakem vremenu, ampak se ne spominjam, da bi to bilo kaj posebnega. Pozneje, ko sem pa poučevala slovenski jezik na tako imenovanih dopolnilnih šolah slovenskega jezika. Sem se pa res veliko krat spomnila na te vožnje v svoji mladosti, ki so bile morda pol ure z vlakom v Berlinu in sem v bistvu si tega želela. V Berlinu sem se pa morala včasih do svojega delovnega mesta, čeprav je šlo za Berlin, ampak mesto je veliko in sem se morala voziti skoraj vsak dan, tudi dobro uro in pol, da sem prišla do delovnega mesta. Torej, ta pogled za nazaj mi nekako pove, da kljub vsemu, to niso bile kakšne posebne razdalje, pa seveda vsakeč, ko zamenjaš kraj, tudi neka nova izkušnja. In to je pravzaprav lepo skozi življenje, da nisi ves čas v istem kraju. Še kakšen poseben spomin na gimnazijo oziroma na Celje morava omeniti. Takrat se na nek način prvič srečaš z Almo. Kako? Kje? Ja, to je res zelo zanimivo. To so bila pozna 80-ta leta. In vedno sem hodila po tej isti poti, od Kajuhove gimnazije pa potem do železniške postaje v Celju, odkoder je Alma potem 24. novembra 1919 odšla v svet, ampak nekega dne me je presvetlilo in sem potem tam na tistem parkirišču, kjer je nekoč stala turška mačka, zagledala nekaj, kar se je posebej svetlikalo in sem šla potem nekako na drugo stran in tam sem odkrila pravzaprav eno spominsko tablo in to, kar je pisalo na njej, me je pravzaprav zaznamovalo za vse življenje. Na tej tabli seveda piše, da se v tej hiši rodila Alma Maximiliana Karlin in dve besedi, ki sta me pa res popolnoma očarali, in sicer svetovna popotnica in pisateljica, in sem si rekla, a res, v tem se je zame takrat provincialnem mestu je živela svetovna popotnica, seveda tudi pisateljica, ker sem tudi sama vedno rada pisala, zelo rada literarne ali pa tudi novinarske prispevke. Skratka, neka posebna ženska. Potem sem si v knjižnici sposodila nekaj knjig, ker sem pač že znala recimo toliko dobro nemško, da sem lahko vsaj prebirala te njene potopise v nemškem izvirniku. Zato, ker nekako takrat je bil na voljo samo en prevod Alminega dela v slovenščino, in sicer prvi del njene potopisne trilogije iz leta 1969. Seveda je bilo to nekako zame premalo in sem potem začela spraševati tudi ljudi, kdo je bila Alma Karlin. In tisto, kar sem slišala, je pa potem še bolj zaznamovalo moje življenje za naprej. Kakšni so bili odgovori v Celju takrat, v tistem času, ko ti kot srednješolka začneš raziskovati, kdo je bila Alma Karlin? Kaj so ti odgovarjali? Zdaj ne vem, ali sem srečala ravno takšne ljudi, ki so imeli o tem pač takšno mnenje. Mislim pa, da mnogi si takrat, tudi če so morda slišali kaj pozitivnega, morda niso upali o tem tudi javno spregovoriti. Skratka, soočila sem se s takšnimi predsodki kot recimo najprej na prvem mestu, v 80-ih letih. Alma je bila Nemka. In sicer, ker je pač napisala vsa svoja dela v nemškem jeziku,
In ker smo Slovenci zaradi te traumatičnosti druge svetovne vojne zelo dolgo nemščino enačili, torej kulturo in jezik smo enačili z nemškim okupatorjem oziroma z nacionalsocializmom in to zaradi neke te čustvene obremenjenosti na Almo nismo znali nekako skoraj pošteno pogledati, ne, morda niti ni šlo. Potem slišala sem recimo tudi to, da je bila lezbika, potem slišala sem celo izraz čarovnica. Celo to? Ja, še danes živijo v Celju ne tako stari Celjani in Celjani, ki se spominjajo, da so jih starši strašili s tem, da če ne bodo pridni, jih bodo pač poslali čarovnice in ta čarovnica je bila seveda Almo, morda pa tudi Teja. Ne? Ja. Vsi so pa povedali besedo, recimo čudakinja, a ne? Kar je pa po svoje tudi bila, ker ženska, ki je toliko, morda stoletji pred svojim časom, a ne, je gotovo za ljudi tistega časa čudakinja. In potem nekako so me vsi ti predsodki oziroma vse te besede tako zelo zintrigirale, da sem rekla, da bi pa želela nekako posvetiti z eno tako drobno svetlo lučko v življenje Alme Karlin, da bi vedela pravzaprav kakšna oseba se skriva za vsemi temi pridevniki, za vsemi temi prisedami in nekako se mi je potem skozi prevode pa tudi pisanje na raziskovanje pa pokazala ena neverjetna osebnost, ki se mi zdi navdihuje še danes skozi prostor in čas. Moram reči, da nisem prebrala toliko knjig njenih kot ti, ampak tiste, ki sem jih prebrala, mene so fascinirale, kajti dejansko je bila nekaj stoletij pred svojim časom, bila izjemno pametna ženska, razgledana, uporna, ampak ne uporna, vztrajna, bi rekla temu, ko je se njej porodila ideja v glavi, ona je grizla, dokaj je ni realizirala. Se opravičujem. Srednja šola, prvo srečanje in takrat že tudi prve raziskovanja in potem odhajaš na študij v Ljubljano. Ja, odločila sem se pravzaprav za študij slovenščine in nemščine. Morda mi je danes malo žal, da morda nisem opisala recimo takrat etnologije, ker bi se to po mojem zelo dobro pokrilo z Almo Karlin. Ampak so mi nekako doma rekli, da z etnologijo ne bom dobila dela in sem seveda potem, ko sem to premislila, nekako se pač odločila za študij slovenščine in nemščine. In mi je bila nemščina zelo zanimivo, veliko bolj všeč, slovenščina ne tako zelo, ampak zanimivo, da mi je pa potem prav slovenščina odprla moje nadaljne poklicne poti, najprej sem seveda poučevala nemščino, potem je pa ravno moja slovenščina pripeljala tako v Nemčijo, na jug in potem pozneje v Berlin, kot pa potem tudi med koroške Slovence na avstrijskem Koroškem. Prej si v pogovoru omenila, da si že v srednji šoli tudi kaj zapisala, napisala. Že takrat po malem postajaš pisateljica. Kaj si pisala že v tistih časih? Ja, na osnovni šoli Polzela smo imeli seveda cel kup takrat dobrih učiteljev, ampak seveda so mene nagovarjale vedno tiste učiteljice, ki so recimo tako lahko pomagale razvijati moj talent. In tako sem zelo rada sodelovala v novinarskem in tudi literarnem krožku pri Valeriji Pukelj. In ona je bila tista prva, ki me je tako v bistvu kot mentorica vzela pod svoje okrilje in seveda v povezavi z njo pa tudi Manca Košir. In seveda sem bila res takrat zelo vesela in zelo ponosna, ko je potem moj prvi resnejši novinarski prispevek objavila Manca Košir v svoji knjigi Mladi novinar. Moja sestra oziroma moja sestrična se pa nekako še spomnita, da sem nekoč jima posojala
zvezke, kamor sem zapisovala razne literarne stvari in da sta to tako zelo radi brali, tako sta mi pač rekli kot kakšne doktor romane. Kot skratka. Doktor romani, takrat so bili še bolj verjetno domišljijski. Kdaj pa nastane čisto prvo tako pravo delo o Almi? Ja, v bistvu takrat, ko je bila za mano že izkušnja dela učiteljice v slovenski dopolnilni šoli in takrat sem kot učiteljica se nekako odločila, da bom vsak prosti dan svojih počitnic namenila raziskovanju in pisanju o Almi Karlin. In v času, ko sem živela in delala v Berlinu, sem se potem odločila, da Mladinski knjigi ponudim prevod Alminega dela Smrtonosni trn. In gospa urednica Nela Malečkar se še vedno spominja tega, da je v bistvu bila to najhitrejša odločitev v njenem življenju, ker je v 20 minutah odgovorila, da sprejmemo ta projekt. Krasno. Potem so sledile recimo še japonske novele, torej bolj prevajanje in vedno ob prevajanju tudi pisanje na take obsežne in poglobljene spremne besede. Potem, ko sem pa delala kot urednica in tudi kot lektorica pri tedniku Nedelja na avstrijskem Koroškem v Celovcu, sem pa seveda tudi vsako prosto minuto namenila temu, da sem napisala prvo monografijo o Almi Karlin, ki je, recimo, če primerjamo s številkami danes, a ne, in v kakšnem formatu in v kakšnih barvah, a ne, je takrat išla, je, mislim, da bila naklada 4000 ali 5000 izvodov. In ker je bilo to seveda pač prvo biografsko delo o Almi Karlin, je bila ta knjiga res zelo lepo sprejeta med bralci in med bralkami. In to mi je pa seveda potem dalo še nadaljne motivacije, ker Almina zgodba se je zame očitno še nikoli ni končala. Vedno, kadar mislim, da se bom pa posvetila še kakšni drugi temi, pa naredila na koncu piko, pa pride še kakšna stvar, nova stvar iz kakšne zapuščine in se potem seveda tistega z veseljem. Pike še dolgo ne bo, kvečemo kakšno podpiče ali pa tri pikice mogoče za počitek, pa spet naprej. Glede na to, da si tako lepo mi napisala, ko sva se dopisovali pred oddajo, Alma je moje življenje. In dejansko, po tem, kar si storila do sedaj v zvezi z njenim življenjem, raziskovanjem, prevajanjem, ohranjanjem njene dediščine, je dejansko Alma del tebe, del tvojega življenja. Kakšen je čisto tvoj osebni pogled na Almo, preden se malce lotiva tistega raziskovalnega dela in pa vsega, kar si našla do sedaj oziroma kar si zapisala o njej. Čisto tvoj tako intimni pogled na Almo. Ja, ta moj intimni pogled se je pravzaprav z leti spreminjal. Ko sem bila še mlajša, me Alma pravzaprav navduševala kot ena res pogumna, žilava, ambiciozna svetovna popotnica in pisateljica. Z vse globljim spoznavanjem njenega življenja, predvsem z njenimi tipkopisi, sem pa potem spoznala še eno plat, ki me pa potem pravzaprav, ko sem spoznala ves ta zgodovinski kontekst, v katerem je živela in ustvarjala, pa pravzaprav še bolj navdušil. In sicer to, da čeprav je bila pisateljica, torej recimo mojstrica besede, a ne, se ko je šlo recimo za reševanje življenj kakšnih protinacističnih ubežnikov, med katerimi je bil recimo tudi ta novinar Bonzak, zanje ni zastavila samo svoje besede, ampak svoje dejanje, oziroma svoje dejanja. Tako da vsaj ta Bonzak, ne, se spominja, da je bila Alma Karlin tista, ki mu je res
dobesedno s svojimi dejanji rešila življenje. In potem, ko se mi je pokazala še ta njena v bistvu tragična zgodba o partizanih, sem pa res videla v bistvu, kako pokončen človek je bila in kakšno hrbtenico je imela, kljub vsemu, da je recimo bila pragmatična ženska, ne, ki je vedno seveda na prvo mesto postavljala svoje literarno snovanje. Skratka, ta moj pogled na Almo se je spreminjal, dokler se morda ni še celo malo dopolnil v tej zadnji knjigi Peš po domačih krajih, kjer so pa na voljo njena popotovanja po njeni domovini, torej takrat Dravski Banovini v okviru Kraljevine Jugoslavije. Zanimivo je, če se zdaj čisto zadnje knjige lotiva, preden greva malce bolj v njeno mladost, da jo je tudi domovina, kljub vsemu, čeprav je vedno imela grenak priokus, grenke izkušnje, malo lepega se ji je zgodilo doma, če tako grobo povzamem, da jo je zanimala, da jo je raziskovala. Sicer vemo iz določenih knjig, da je na Severnem Primorskem s svojimi sorodniki se dobro razumela, da se je tam dobro počutila, pa vendarle še vedno jo je mikala domovina, kljub temu, da je bila mačeha na nek način. Ja, jaz mislim, da je imela Alma pravzaprav dve zelo močni identiteti, in sicer eno recimo lokalno, morda pokrajinsko, a ne, pač Celjanka, in drugo nomadsko recimo identiteto, a ne, identiteto državljanke sveta. In do prednedavnega je v bistvu ta svetovljanska identiteta nekako prednjačila, bila v ospredju, dokler še v bistvu na moje presenečenje nisem odkrila teh popotnih dnevnikov, ki v slovenščini nosijo naslov Peš po domačih krajih. Jaz pa vedno gledam na to, da ta Almina besedila seveda izidejo tudi v nemškem izvirniku in so potem skoraj hkrati ti popotni dnevniki išli še tako, kot so se glasili Almini izvirniki, torej ti Wanderbücher pri celovški založbi Drava. In tukaj se mi je pa pokazala pravzaprav Alma še kot zelo velika ljubiteljica svoje domovine. In sicer vsi smo vedeli, da je naredila ogromno kilometrov po svetu, ampak da jih je morda naredila celo več po svoji domovini, tega pa pravzaprav do prednedavnim res še nismo vedeli ali pa saj ne v takšni obliki. In da je bila pri tem zelo velika ljubiteljica pohodništva in da je imela pri tem zelo, zelo rada naravo. In to v bistvu zaznamuje te vse tri popotne dnevnike med leti 1934 in 1936. In zlasti v prvem popotnem dnevniku leta 1934 doživimo Almo pravzaprav takšno, kot je iz vseh drugih spisov doslej še nismo poznali, kot eno veselo, optimistično Almo. Resnično. Kot pisateljico, ki je imela še velike literarne načrte in seveda je imela v tistem času tudi še kar nekaj honorarjev, ker je bila pač ena najbolj priljubljenih avtoric potopisov na nemškem govorečem območju. In to je dajalo tisti ponos, tisto zadovoljstvo, ker se je pač s tem najmočneje identificirala. Seveda potem pač v primerjavi s tem zadnjim dnevnikom iz leta 1936, ko v njeno življenje vse bolj posega nacionalsocializem, predvsem pa njen roman Izolantis, ki je šel leta 1936 in je imel seveda za Almo dolgoročne posledice. Nekako v takrat je lahko, kot sama piše, izdala samo še krajša dela. Ta daljša so pa morala v bistvu ostati v njenem predalu in zato smo lahko recimo toliko bolj veseli, ker seveda vsi raziskovalci opoznamo njeno dediščino, vnuku v Ljubljani. Jaz sem sama potem odkrila oziroma pomagala popisati še njeno zapuščino v Staatsbibliothek zu Berlin, torej v berlinski državni knjižnici. Zelo sem pa vesela, da prihajajo Almina besedila kot tipkopisi.
tudi iz kakšnih drugih zapuščin in točno ta peš po domačih krajih je prišla od ene tejne prijateljice, dr. Doroteje Wiesenberger-Zwach, mislim, da marca leta 2021. In zanimivo, ne, takoj se mi je nekako porodil občutek, ta knjiga je bila nekaj posebnega za Almo Karlin in ta knjiga bo nekaj posebnega tudi za slovenske bralce in bralke, ki jo bodo spoznale še na drug način. In seveda sem zato pa še toliko bolj hvaležna, ker ta knjiga je bila pravzaprav tudi timsko delo, a ne? Da je včeraj oziroma nekaj dni pristala tudi na seznamu 10 nominirank za najknjigo leta Slovenskega knjižnega sejma. Čestitam. Tvoje delo je dejansko prepredeno z izjemno žensko, z izjemno zapuščino. Njene zapuščine je veliko, kaj ne? Ja, kot sem že prej omenila. V materialni obliki. V materialni obliki, ne. Prav posebej pa me je fasciniralo, ko sem na koncu poletja, proti koncu poletja prišla k tebi na obisk v Almino hiško. Verjetno si opazila, da sem bila šokirana, ker sem dejansko Almin originalen zapisek lahko držala v rokah. Njene slike, ki so v hiški nastale in so bile njena in tejna last. Ključ, s katerim je zaklepala in odklepala to hiško, to so stvari, ki so mene, ki imam Almo pač že mladosti rada, ker sem brala njene knjige tako, ko so se pač prevajale, ne toliko kot ti in seveda ne, in v nemščini sploh ne, ker se nisem nemščine učila. Mi je pa prešinilo me takrat to, ali ne bi bilo dobro zavarovati te predmete. Kajti ogromno ljudi, vedno več ljudi prihaja v Almino hiško. Ti si nam znala približati, nas, spodbuditi v nas radovednost še bolj kot do sedaj in res veliko ljudi se vsega tega dotakne. Čeprav je to izjemna čast, sploh kdor ima spoštovanje do takšnih ljudi in do takšne zgodovine našega mesta in pa dejansko svetovne zgodovine, cele se je dotaknila svojimi potovanji, kamorkoli je prišla, je pustila na nek način svoj pečat in pa ta dežela je na njej pustila pečat. Danes pa pridemo in lahko držimo njeno pismo, njen osnutek nekega novega poglavja. Mislim, to so fascinantne stvari. Absolutno, ne. Nekako res moram povedati, da sem presrečna, da sem letos, torej od začetka maja pa potem do konca septembra, dobila priložnost in postala v okviru Zavoda Celeja, ki je skrbnik spominske hiše Alme Karlin v Pečevniku, skrbnica te hiše. In tisto najbolj dragoceno so bili seveda obiskovalci, obiskovalke vseh generacij. In vsak je seveda Almo interpretiral in doživljal po svoje. Ampak nekako sem ugotovila, ne, da vsi tisti, ki pridejo, si sicer lahko v tej hiški ogledajo, ki je živela skupaj s svojo prijateljico Tejo Schreiber-Gamelin, ampak ni razen razstave nobene oprijemljive stvari, ki bi jo lahko ljudje vzeli v roke in bi morda celo začutili malo tega Alminega duha. In zato sem, Bog ve po kakšnem ključu, prav letos, jaz mislim, da je to šlo v glavnem res na račun mojega skrbništva oziroma to, da sem bila varuhinja te hiške, ker so mi potem določeni ljudje začeli izročati posamezne Almine. Tipkopisi niso bili med temi predmeti, ampak recimo izvirne Almine, ilustracije. Pa njen zveze, kamor je naprimer zapisovala zgodovino Inkov, celo ena takšna kavna oziroma čajna skodelica,
pa številne fotografije in tako naprej. In to sem dobila po eni strani od gospe Jutta Borg iz Berlina, ki je bila leta 1986 na obisku še pri tej, ki je takrat še živela in je te stvari izročila. Mnogi so mi pa prinesli te predmete pravzaprav tudi tako, da so rekli, mi smo takrat pač prišli v hiško, videli, da je vse ležalo na tleh, vlaga, miši, drekci, skratka, ni jim bilo vseeno in so potem pobrali te stvari, ampak so jih recimo posušili, jih na ta način rešili in jih potem seveda nekaj prinesli. Tako da imam od teh srečanj pravzaprav leto že ogromno tega gradiva, s katerim bi pa potem rada ali nekoč dopolnila to zbirko, ki je že na voljo v Pokrajinskem muzeju z naslovom, torej stalna razstava z naslovom Poti, ali pa da se morda prav v tej spominski hiši Alme Karlin kdaj najde priložnost in seveda denar, da se postavi kakšen takšen majhen muzejček, ker ravno to, ko so lahko ljudje vzeli v roke Almine stvari, zgodbe so bile eno in so jih privlačile, ampak to, da so pa lahko vzeli v roke te Almine stvari, ki nosijo še nekaj njenega duha, tega, zato so bili pa mnogi seveda tudi najbolj ali vrhunec mojega obiska. Poleg vsega zanimivega, kar si povedala tam, to, da sem lahko držala v rokah nekaj, kar je Alma dejansko držala v rokah in njena prijateljica Teja, to je nepojmljivo bilo za me. Sploh nisem pričakovala česa takega. Ja, tudi jaz nisem pričakovala v bistvu vseh teh. To so bila zame vedno darila, ki jih pa nikoli nimam oziroma nisem imela za svoje. A ne? In potem vse to, kar sem dobila, sem vedno prinesla seboj in delila z vsemi obiskovalci in obiskovalkami, tako da so bili vsi nekako deležni tega Alminega duha prek predmetov. Ne? Vidim, da ljudje smo še vedno zelo veliko na otip, na vides, na konkretne stvari, da ni vsa naša ljubezen digitalna ljubezen. Tako. Zate pa to verjetno še toliko večje čustvovanje, glede na to, da si posvetila življenje Almi in že to, da si varuhinja te hiške, da si varuhinja teh predmetov, je verjetno ena velika, velika nagrada za tvoje delo in za tvoj trud. O tem, kakšna je dejansko bila, vsaj iz knjig, koliko lahko preberemo, kaj je napisala o sebi, o potovanjih, kje vse je potovala, predvsem pa, kakšna so ta njena potovanja bila, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, sliši se, bila je super, potovala je po svetu, prepotovala je različne, res eksotične države, bila je frajerka. Boste videli v drugem delu oddaje, kako težko in kako se je dejansko morala preboriti, da je lahko danes pod narekovaji sodobna mladina reče, bila je frajerka. Takoj po kratkih oglasih. Sem že čez 80, pa še zmeri snemam. Rifle, mi smo. Kaj se dereš, se te slišem. Imam slušni aparat. Preverite sluh in poskrbite zanj. Audio BM. Spet slišim. We'll be right back.
Pozdravljeni spet v ženski areni. Zelo zanimiv pogovor z mojo spoštovano gostjo Jernejo Jezernik, ki je svoje življenje dejansko posvetila raziskovanju in pisanju in prevajanju vsega, kar je v zvezi z našo Almo Karlin, svetovno popotnico. Kot sem v prvem delu malce šaljivo rekla, da naša mladina pravi, da je bila frajerka, pa dejansko za svoj čas je bila, ampak sliši se zelo romantično, pa temu ni bilo tako, kaj ne? Ne, pravzaprav potovati pred 100 leti, ko ni bilo še teh letalskih povezav, ko svojih prenočišč, če pravzaprav nisi mogel rezervirati po spletu, ko so sicer že bili turisti, ampak je bilo svetovno popotništvo res še nekaj posebnega, sploh pa za žensko, ki se je odpravljala sama okrog sveta, kot žensko, ki je želela s tem, kar je znala, torej svojim bogatim znanjem jezikov, svojim talentom za literaturo in pisanje popotniških skic, v bistvu potovala na kreativ način. Seveda si je pa morala vse to šele najprej ustvariti, zaslužiti denar, da je lahko preživela vedno v novi deželi, da je lahko zaslužila denar za nadaljevanje svoje poti okrog sveta, da je pri tem še slikala recimo različne cvetlične motive in da je pri tem zbirala tudi številne predmete, pa morda tudi te starodavne vraže, uroke ljubezenske, smrtonosne in tako naprej. In v bistvu, če si to vse delal hkrati na svoji poti okrog sveta, si moral biti zelo nadarjen, predvsem pa zelo priden, marljiv, discipliniran. In seveda po svoje tudi pragmatičen, da si vse to lahko preživel. So pa seveda vse te izkušnje na Almi pustile zelo močan pečat, tako da se je potem po dobrih 8 letih po potovanju okrog sveta v Celje vrnila pravzaprav psihično in fizično popolnoma bolna, izčrpana, ampak je potem ravno iz tega črpala hkrati, ko je malo prišla k sebi energijo in je vzela vajeti v svoje roke in je sama navezala stike z nemškimi založniki in šele potem seveda, ko je prišel prvi uspeh. To je bilo pa seveda tisto, kar si je želela že med samim svetovnim potovanjem, pa do tega ni prišlo. Se je pa potem kot pisateljica, kot avtorica potopisov naravnost razcvetela. To svetovno popotništvo je pa v njej ostalo tudi na ta način, da je ogromno motivov, ker nekako se mi kaže, da se je v tem delu obdobja njena domišljija ni bila precej velika, ampak je svetovno potovanje služilo tudi temu, da je našla v tem ogromno teh literarnih motivov in morda še nekaj, na kar je pa Alma opozorila tu pa tam s kakšnim stavkom, da je pravzaprav potovala zaradi tega v celotno potovanje, da je bolje, v bistvu nazadnje bolje spoznala ali pa predvsem spoznala samo sebe. Res je. Na vseh teh potovanjih, kot si omenila, je morala biti zelo pridna, zelo disciplinirana, sproti si je služila denar, ne le za živeti tam, ampak tudi za študij. Kamorkoli je prišla, se je učila jezikov. Ona si je dobesedno zadala cilj, ta in ta jezik se bom naučila, ta in ta znanja bom usvojila. Zanimivo je, da si je našla tudi lepe službe, ki žal niso bile vedno preveč dobro plačane in živela je asketsko. Na vsem tem potovanju mislim, da je mogoče 1%, ima še 1%, 1 promil kakšnega ugodja ali pa luksuza videla, bolj kot čutila, vse ostalo je bilo res asketsko življenje. Skodelici čaja in kosu kruha na dan. Ja, v bistvu jaz bi Almino pot okrog sveta opisala kot neke vrste študijsko potovanje. Pri Almi sta bila pisanje in potovanje med seboj
tesno povezana. Ne brez pisanja ne bi bilo potovanja in brez potovanja ne bi bilo pisanja. Uh-huh. In kar je mene tudi recimo zelo navdušilo, pa se v bistvu pokaže samo tistim, ki imajo naprimer radi knjige, vidijo ta njen pristop. Ne, takoj, ko je prišla v kakšno novo deželo, si je najprej poiskala sobico, tako skromno, potem si je poiskala delo, tako. In potem je pa seveda poleg tega, kar je morala tam početi, zelo rada hodila v knjižnice, odkoder je pa potem črpala en del svojega ogromnega znanja, seveda tudi s pomočjo vseh teh jezikov, ki jih je znala, ker zanimivo je, da je na svojo pot okrog sveta, torej v ta kovček, ki ga lahko vidimo tudi, ali pa si ga predstavljamo malo bolje, če objamemo Almo čez ramena pri spomeniku Alme Karlin. Nekako vidimo, a ne, koliko je to znanje pomenilo in da v tem kovčku imela ta lastnoročno napisani slovar v 10 jezikih, med katerimi je recimo bila tudi slovenščina. Ne? Ker mnogi, s katerimi sem govorila, ko sem se začela ukvarjati z raziskovanjem življenja in dela Alme Karlin, so tako radi poučitali Almi, da ni znala slovensko, kar pa seveda ne drži. Znala jo je dobro, znala jo je kot pogovorni jezik, res pa je, da vsaj kot kažejo doslej te raziskave, pravzaprav slovenščine kot knjižnega jezika ni nikoli uporabila za to, da bi pisala. Plus seveda ta njen pisalni stroj, njena najboljša prijateljica na tako, poti okrog sveta. Erika. A ne, in v tej družbi je potem pač potovala nekako po svetu. Pa glede na to, v katerem obdobju in kakšnem času je še živela, se mi zdi, da je nekako normalno, da ni slovenščine uporabljala za pisanje še takrat, ker v mestu je bilo pogovorno, je bila pogovorna slovenščina, pripoveduje, da je v knjigah, da so šli z mamo na obiske, pogledati si različne predstave, slovenščina je bila, ampak tisto, kar je njej bilo lažje, je bila ta nemščina. Utrnila se mi je misel, leta 86 je bila še Teja živa in si ti uspela z njo se srečati še, ko je živela? Žal ne. Ne. Sem se pa srečala z njo pravzaprav prek njenih res se zame čudovitih slik, tudi prek njenih skic, tudi prek naslovnic, ki jih je že risala za Almina dela. Morda je recimo zelo zanimiv tudi en tak zveščič z ogromno risbami na temo Alminega romana Izolantis. Predvsem sem pa recimo letos, ko sem bila varuhinja te spominske hiše Alme Karlin, lahko tega duha, torej Alminega in tejnega skupaj in povezovalnega, pa odkrila ravno na podlagi teh slikarij, ki so v hiški res zelo lepo obnovljene, zelo lepo restaurirane. In saj meni se nekako kaže, ne, da je na eni od teh slikarij Alma kot Izolantis, torej s to kraljevsko krono in tudi pozo kot Izolantis, kot to lažeče luči, kot rešiteljica človeštva, ki gleda ven v zlato ono stranstvo, ne, na zemlji je pa ujeta vokove. Na drugi strani pa seveda njena sestra po duši, Teja Schreiber-Gamelin, in gospa Jutta Borg, ki je obiskala letos to hiško, je rekla seveda, ne, ta glavna soba je bila pravzaprav še vedno za Tejo tudi tisti prostor, s katero se je še po Almini smrti srečevala z njo in je na ta način nekako poskušala ohraniti njunega skupnega duha oziroma njuno prijateljstvo in mislim, da je to zelo dobro pravzaprav uspelo. Sem pa slišala, ker sem seveda potem tudi spraševala, kakšna je bila Teja Schreiber-Gamelin in zanimivo je, da se mnogi ljudje še spomnijo in če primerjajo z Almo oziroma če se morda spomnijo
spominjajo prek svojih staršev še Alme, potem rečejo, da bila Teja tista ta prijazna, svetlolasa, ampak tudi še vedno posebna ženska, tako da obe dve sta bili pravzaprav tisti, ki niste presegali samo teh konkretnih geografskih meja, ampak tudi morda kakšno duhovno komponento, po kateri se pa ljudje v Celju še zelo radi spominjajo. Teja, ne, da jih je recimo učila ne samo tujih jezikov, ampak tudi kakšnih posebnih duhovnih, meditacijskih tehnik. Pa ne nazadnje tudi to, a ne, da je potem, ko je Alma umrla, se nekako spreobrnila v katoliško vero. In da je potem tudi poučevala nekaj časa verouk. Tako da se je, predvsem pa, ne, da je bila taka odprta in ljudje so imeli res zelo radi. Je pa zanimivo to, da se je po vojni in tudi potem po Almini smrti leta 1950, čeprav je bila v bistvu po rodu Nemka, odločila, da bo ostala v Jugoslaviji, oziroma bi jaz rekla, ona se pravzaprav odločila, da bo ostala v Almini oziroma v njuni skupni hiški, da lahko na ta način živela z Almo nekako še naprej. Ta hiška je sama po sebi že zelo posebna in ta njuna posebnost se izraža tudi na izbor lokacije, kje sta živeli. Danes je napor po tistih 182 ali jih je 188 stopnicah, čeprav se z avtomobilom do njih pripelješ, do teh stopnic, ki pripeljejo do Almine hiške. Kakšen hrib nad Pečovnikom je to in da v njunih časih ni bilo asfalta in avtomobilov do gor, pa potem še samo te stopnice, pa sta ustrajali. Se pravi, da sta na nek način želeli tako asketsko živeti, ker to je dejansko bilo naporno. Predstavljati si, ko zapade sneg. In ko moraš vse te stvari iz mesta pritovoriti v hribe. Tako, tako. Ta pot, ki je danes iz parkirišča v Pečovniku, pa potem do spominske hiše Alme Karin, je malo drugačna, kot je bila nekoč. Nekoč je bila se, ko je še živela Teja, speljana malo bolj po obrobju ali pa po levi strani do hiške, ampak zagotovo je bila tudi ta zelo naporna. Hrib, seveda. Ampak nekako se meni kaže malo drugačna slika. Namreč to, da sta bili tako Alma kot Teja, potem po drugi svetovni vojni nekako prisiljeni živeti v tej hiški, v njunem zadnjem zatočišču, ker so Almi v njeni hiši v zagradu 36 naselili različne družine. Alma je pa hotela imeti mir, ne samo zaradi tega, ker je bila takrat že kar precej bolna, a ne, bolehala je za rakom na prsih, ampak je hotela imeti tudi še ta mir za ustvarjanje in mir za meditacijo. To je bila recimo ta pozitivna komponenta, ne? Ta mir, ta idilika, ki jo še danes človek začuti v tem koncu. Po drugi strani je pa bila pravzaprav to tudi tragična zgodba. Če pomislimo, da Alma bila nekoč res ena najbolj branih avtoric potopisov, ogromno je imela občudovalcev in občudovalk, ni bila znana samo na nemškem govornem področju, ampak tudi širše, da so ljudje prihajali iz vseh koncev sveta, da bi jo spoznali, da je bila ena zadnje tudi, si upam trditi, najbolj uspešna pisateljica slovenskega, torej slovenskega ozemlja in morda bo še nekaj časa tudi ostala na podlagi vseh teh recenzij, da potem takšna osebnost konča v eni takšni, ne samo skromni hiški, ampak tudi v takšnih res skromnih, bednih razmerah, da ni bilo recimo vode, da je bila pot do hiške zelo skromna in zelo naporna. Pa predvsem to, kar me je najbolj ganilo, je pa to, da sta
v bistvu živeli v tako hudem pomankanju, da celo niste imeli vedno na voljo hrane. In tukaj so pa potem priskočili na pomoč tudi sosedi Slapšakovi, ki so poskrbeli praviloma za kosilo, saj tako se spominja gospa Helena Ojsteršek. Pa tudi tako, da so odnesli včasih kakšen predmet z Almine poti okrog sveta, v košu v mesto in to potem zamenjali oziroma prodali, da sta Alma in Teja dobili v zameno vsaj nekaj hrane, ker nobena od njih takrat ni imela prav nobenega honorarja več, s pomočjo katerega bi živeli. In to je pa potem v bistvu ta neslaven konec, ki se pa pri Almi pravzaprav povezuje še z nečim in sicer s tem, da je bila že skoraj v tistem času pozabljena oziroma zanalašč, ker je vsa svoja dela napisala v nemškem jeziku, to bi jaz dala na prvo mesto, zamolčana in odrinjena avtorica in to je po mojem Almo pa najbolj bolelo in o tem potem piše tudi v teh pismih, a ne, da si želi, da bi njena dela izdajali, ampak nima več toliko stikov z nemškimi založniki, predvsem pa to, a ne, v pismih njenemu najljubšemu založniku, torej Maxu Möhringu iz Leipziga, piše, da pravzaprav v teh razmerah, čeprav je na smrt bolna, nikomor več ne zaupa v Celju, da zaupa le še Teji in da si želi, da bi umrla nekje na toplem in na svobodi, ki je bila tako ali tako ena najpomembnejših vrednot v življenju Alme Maximiliane Kalin. Ja, svoboda na njen način, to bova pa sedaj malce bolj skozi knjige. Prevedla si koliko knjig njenih? Ja, ne vem, če sem pravilno preštela, ampak mislim, da jih je vsega skupaj 17. Napisala sem pa 3 monografije o Almi doslej in sicer 2 v slovenskem jeziku in 1 v nemškem jeziku, na katero sem pa res kar malo ponosna. Ja. Prvič je nastala v času epidemije, takrat je šla epidemija COVID-a leta 2020 in se mi je zdelo, ker je bilo takrat pač vse zaprto, da je padlo en tak mrtev prostor. Potem je pa prišla čez pol leta ena res lepa novica in sicer to, da se je ta knjiga Mit Bubikop von Schreibmaschine um die Welt, torej s pričesko na fanta in s pisalnim strojem okrog sveta, uvrstila med 30 najboljših neodvisnih nemških, avstrijskih in švicarskih založb. Meni je bilo zelo pomembno, da so to knjigo ocenjevali literarni zgodovinar in kritiki, ki me ne poznajo, ki so ocenjevali samo pač, kako je ta knjiga napisana. Tako da je bila to potem zame tista prebojna misel, da je pa seveda Almo vredno nekako pozicionirati tudi nazaj na nemškem knjižnem trgu, kamor je pravzaprav nekoč s svojimi deli že sodila. In zaradi te knjige si dobila tudi v Sloveniji, zaradi tega dejanja si dejansko v Sloveniji dobila pred dnevi eminentno nagrado. Za kakšno nagrado gre, da kot poznavalka tega in pa sedaj tudi kot dobitnica, iskreno čestitam, pojasniva našim gledalkam in gledalcem, za kako pomembno zadevo gre. Ja, bom zdaj odložila to knjigo nazaj, zato ker nagrada mi ni bila podeljena samo zaradi te knjige, ampak v bistvu za moje celotno raziskovanje, prevajanje del Alme Karlin iz nemščine v slovenščino. In to se pravzaprav res že vleče 30 let. Predvsem pa mislim, da se mi je res precej dobro posrečilo, pa nisem edina, a ne, da smo Almo nazaj pozicionirali na nemškem knjižnem trgu in da tudi tam nagovarja bralce. In po teh dveh razstavah, torej po slovenski peš, po domačih krajih, predvsem pa po razstavi Alma Maximiliana Karlin pisateljica, ki je bila na ogled v frankfurtski ustanovi Haus am Dom,
In po izdaji teh popotnih dnevnikov Alme Karlin z njenih potepanj po Sloveniji kaže, da bomo potem naslednje leto dobili z tega območja kar precej turistov, ki se bodo potem, ali popotnikov seveda, ki se bodo potepali po Alminih sledeh. Skratka, ta nagrada je vključila v bistvu moje celostno obravnavo Alme Karlin. Tisto pa, kar so morda nekateri mediji spregledali, ampak mi je bila nagrada pravzaprav podeljena tudi za tkanje vezi s slovenskimi manjšinami, kar je ena najbolj pomembnih in najbolj dragocenih izkušenj. Lahko sem delala kot urednica in kot lektorica pri tedniku Nedelja in urejala kulturno prilogo in bila v stiku z mnogimi mladimi ustvarjalci in ustvarjalkami. In potem na koncu vodila tudi Slovensko študijsko knjižnico, da mi je ta prostor dal ne samo eno darilo, ampak da sem začela tudi na Slovenijo gledati drugače. Morda malo bolj kritično do teh manjšin, torej slovenskih manjšin, pa z enim večjim srcem kot morda prej, ko jih nisem tako ali pa sploh ne poznala. In v okviru tega mi je bila potem pa še nagrada podeljena za eno posebno oddajo na Radio Gora, ki nosi tudi en zanimiv naslov. Gre za dosledno dvojezično, torej slovensko-nemško radijsko oddajo, ki nosi naslov 100 žensk, slovenska literatura, 100 Frauen, slovenische Literatur. In tam se zopet v okviru ekipe, ki jo imam na Radio Gora, lahko vsaki oddaji potem posvetim eni od slovenskih ustvarjavk. In to je pa tisto, kar mi, meni osebno pač zelo veliko pomeni, ker ta nagrada Mira je zastavljena tudi tako, da jo podeljujejo samo ženskam, tudi zato, ker so oziroma smo še vedno mnenja, da morda ženske, tudi kot ustvarjalke, nismo še vedno in povsod nekako enakopravne oziroma se morda niti ne zavedamo, da so še kje kakšni primanjkljaji in da ustvarimo eno to enakopravno platformo in enakopravne okoliščine za vse, da nam bo potem res dobro v tem ustvarjalnem svetu, vsem v slovenskem kulturnem prostoru. Na nek način s svojim delom nadaljuješ Almino delo, bi se lahko izrazila. Alma je tvoje življenje. Čisto na koncu lahko bi, morali bi še govoriti vsaj eno uro. Nisva se uspeli dotakniti niti vsaj tistih najbolj pomembnih knjig, ki mene osebno zanimajo, ki so tebe se dotaknile. Pa vendarle, oprostite, katera od teh knjig je tebe najbolj zaznamovala? V bistvu me vsaka, ampak vsaka po svoje. In če bi smela nekako izbirati, bi morda izbrala njena avtobiografska dela, ampak v celotnem tem njenem avtobiografskem loku. A ne? Ker mi dajo en širši in globlji vpogled v njeno življenje in delo, v njeno razmišljanje. In mi tudi kažejo pravzaprav morda še poteze Alme, ki jih prej nisem poznala. Zelo zanimivo pa je, da se me je morda ta knjiga Daljna ženska oziroma v nemškem izvirniku Ferne Frau, ko je Alma pomagala protinacističnemu ubežniku Bonzaku, pa dotaknila na en poseben način in sicer tako, da na podlagi te knjige prihajamo še do ene pomembne zgodbe tega gospoda, ki je pravzaprav zaznamoval tudi Almo, zaznamoval tudi Tejo in ki v sebi pravzaprav skriva eno usodo, ki ga kaže kot večnega begunca in to je seveda pa v današnjih časih
Spet aktualno, ne, ko prihaja na žalost do toliko vedno novih in novih vojn, za katere je pravzaprav že Alma Karlin zapisala, da je v bistvu glavni krivec politika, manipuliranje z ljudmi. Tako da morda niti ne škoduje prebirati teh Alminih del. Ne, da se naučimo, ampak nekako, da res ponotranimo to, kaj nam pomeni mir in kaj pomeni vojna. In da potem znamo z ljudmi, ki so deležni te krute usode, ravnati morda tudi v smislu Alme Karlin, ki je za njih zastavila ne samo svoje imetje, ne samo svoje dobro ime, ampak pravzaprav jim je rešila tudi življenje. Rešila življenje in pa ne nazadnje jim je na svoj način pokazala tudi to, kar je sama na nek način iskala skozi vsa potovanja, skozi vse življenje, neko svobodo. Njena svoboda je pomenila nekaj drugega, to lahko najdemo v knjigah. Tudi njeni odnosi, partnerski, s Tejo Gamelin sta bili dejansko duhovni sestri. Ni dokazal, da je bila telesna ljubezen med njima, spolnost. Obstaja tudi knjiga Vsi Almini moški, tudi v Alminih knjigah lahko najdemo moške osebe, ki so bili več kot le znanci, sorodniki ali karkoli. Ampak o tem upam, ob kakšni drugi priložnosti, spoštovana Jerneja, kajti urica je tako hitro minila, da nismo uspeli niti naslovo knjig povedati, kaj šele kaj več o knjigah. Hvala. Ja, Zalmo nam res ni nikoli dolg čas. Ne. Hvala za tvoje delo dosedanje. Vse pohvale. Hvala, da si prišla v Žensko areno. Čestitke še enkrat za vse doseženo in tudi nagrade. Za to, kar si storila za Almo, za Celje in za Slovenijo, ne nazadnje, želim ti še veliko uspehov pri tvojem delu. Vem, da še niti pri podpičju nismo, kaj šele pri piki, kot si omenila na začetku oddaje. Ja, najlepša hvala. Morda bi pa samo za konec povedala to, da vedno raje delam pri raziskovanju življenja in dela Alme Karlin, ne samo sama, ampak tudi s kakšno ekipo oziroma z ljudmi, da se bomo potem morda tudi skupaj začeli potepati po Alminih sledeh po Sloveniji. Tako da sem prepričana, da nas Zalmo ali Zalmino knjigo v roki čaka res še veliko pustolovščin, veliko dogodivščin in nad vse zanimivih in prijetnih srečanj z ljudmi, tudi ženskami, takšnimi, ko jih predstavljate v oddaji Ženska arena. Hvala lepa, vse dobro še naprej, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. To je bila moja zelo zanimiva gostja Jerneja Jezernik. Mi se vidimo spet prihodnji teden. Lahko noč.